Premora je konec, nova sezona se začenja. Kako je šlo danes, kakšni so občutki? Ja, moram reči, da sem zelo razočaran danes nad svojo formo. Pričakoval sem zelo več od sebe, mislim, da sem dosti bolj pripravljen, kot je rezultat na koncu pokazal. Po drugi strani pa to moj najboljši začetek zimske sezone. Momenti so enako dolgi, kot je na koncu lanske poletne, tako da s tem sem lahko zadovoljen, ampak forma je pa še daleč od take, kot mislim, da sem jo zmožen prikazati v današnji dni. Kako pa si se pripravljal na novo sezono? To se je kar zanimivo. Začel sem en mesec kasneje. Spravo manjka mi 600 metrov, kar je mogoče razlog, da še nisem toliko pripravljen, kot bi lahko bil. Veliko sem da posvečil fizični pripravi. Malo sem se omaknil samo, tako da dobro vedo, dobro sem je pripravljen, dobro smo trenirali po gori, so hvala Bogu super, tako da vse ok. Kakšne pa imaš cilje za letošnjo sezono? Ja, letos sem si postavil kar visoke cilje, to je norma za evropsko prvenstvo, spravo med preko 20 metrov. Potem pa, kar se pa tekem tiče, pa zimski pokal v meti, bi odpršil med prvih 10, no to so pa nekako cilji, ki smo jih postavili pred začetkom te sezone. Korona kriza nažalost še vedno traja, pa vseeno se pri atletih vidi, da ste zelo veseli, ker sploh lahko tekmujete v teh časih. Ja, res je, mislim, da je bilo predvsem občutek, res eno tako veliko napetost, veliko sprostitev ob enem, da bomo spet lahko stopili, trenirali, nismo vedeli, kaj se dogaja. Hvala Bogu je Atletska zveza spet poskrbela lepo za nas, omogočila nam tekmovanje, tako se na tem mestu lepo zahvaljujem in ja, vse je super.